Papež Frančišek je 10. junija katehezo namenil družini in težavam, s katerimi se ta sooča. Tokrat je izpostavil bolezen, s katero se slej ko prej sreča vsaka družina, še posebej v starosti. Bolezen družinskega člana prinaša s seboj še dodatno bolečino, saj na primer oče ali mati bolj trpita, ko gledata bolnega otroka, kot pa če bi sama bila bolna, je poudaril papež. Zato je po njegovih besedah družina najbližja bolnišnica. V mnogih krajih po svetu je namreč bolnišnica še vedno privilegij bogatejših ali pa zelo oddaljena. Mame, očetje, bratje in sestre pa so tisti, ki zagotavljajo nego in bolniku pomagajo ozdraveti. Sveti oče je v nagovoru spomnil tudi na Jezusa, ki je ozdravljal bolnike, ki so jih prinašali preden. Če pomislim na velika sodobna mesta, se sprašujem, kje so vrata, pred katera bi lahko prinesli bolnike v upanju, da jih bodo ozdravili. Jezus jih ni nikoli zavrnil, nikoli ni šel mimo njih ali pa obrnil obraza stran, je poudaril papež in dodal, da je bilo zdravljenje bolnikov za Jezusa pred vsako drugo stvarjo, tudi pred sobotnim judovskim počitkom. Zato je po papeževih besedah tudi danes naloga cerkve pomagati bolnikom in ne razpravljati o vzrokih za bolezni. Pri tem je najprej pomembna molitev zanje. Spomnil je na primer kanaanske žene, katere hčerko je Jezus ozdravil zaradi njene velike vere in ljubezni do hčerke. Bolezen sicer lahko po papeževih besedah zaradi človeških slabosti prinese težave v družino, po drugi strani pa pogosto še utrdi družinske vezi. Zato je še kako pomembno otroke že od majhnega vzgajati k solidarnosti, je poudaril sveti oče. Brez vzgoje za občutljivost za človeško bolezen naše srce postane otopelo. Tako se otroci niso več sposobni soočiti s trpljenjem bližnjega. Krhkost in trpljenje naših bližnjih sta lahko za naše otroke in vnuke po papeževih besedah šola življenja.